V tem in naslednjem videu bom govoril o pravilih za računanje s potencami. Večino pravil mi že poznamo, ker smo se jih naučili na primerih. Ampak dajmo narediti en tak pregled zdaj. Ne? Se pravi, vemo, da kadar imamo napisan takole, recimo 2 na 3 krat 2 na 5. Se pravi, najprej tale prvi del. Se pravi, tole vemo, da je 2 krat 2 krat 2. Se pravi, eksponenta, ne, v tem primeru 3, nam pove, kolikrat med sabo množimo tole osnovo. In dvojko klele med sabo množimo 3-krat. Ok, zdaj pa tale drugi del, se pravi 2 na 5, pomeni pa krat 2 krat 2 krat 2 krat 2 krat 2. Se pravi, spet eksponenta nam pove, kolikrat med sabo množimo dvojko. In tole, a ne, je 2 na 3, tole je 2 na 5. Ampak kaj imamo mi v bistvu tukaj zapisan? Dajmo pogledati, a ne? Mi imamo v bistvu tukaj zapisan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dvojk. Se pravi, dvojko med sabo množimo 8-krat. In če bi to zapisali v obliki potence, bi pomenili, da imamo 2 na 8. Ker zapis v obliki potence, a ne, nam poenostavi množenje. Se pravi, lahko rečemo, a ne, da lahko tele eksponente 3 pa 5, ker seštevek trojke in petke nam da 8, lahko med sabo kar seštejemo. No in rezultat tega le je 256. Ok, poglejmo še en primer, da vidimo, če to res drži. Ne. 7 na kvadrat krat 7 na 4. Se pravi, spet najprej tale prvi del z modro. 7 krat 7, a ne, eksponenta pove, kolikrat med sabo množimo sedmico. In potem imamo še 7 na 4, prav 7 krat 7 krat 7 krat 7. Prav, klele je 7 na 2 in tole je 7 na 4. Ampak spet, dajmo pogledati, koliko sedmic mi zdaj tukaj v resnici med sabo množimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se pravi, imamo 7 na 6. Vidimo, spet velja, ne, da kadar množimo potence z enakimi osnovami, lahko eksponente seštevamo. Vidimo, klele 2 plus 4 je enako 6. In isto bi se zgodilo, ne, če bi imeli recimo 7 na 100 krat 7 na 50. To je preprosto 7 na 150. Zdaj tega jasno, tukaj ne bom pisal 150 sedmic in tudi to je zelo, zelo velika številka, ki jo lahko samo računalniki, ne vem, če gre tole sploh, lahko v žepni kalkulator. Podobno, a ne, spet, če imamo 2 na 8 krat 2 na 20, če tole med sabo seštejemo, dobimo 2 na 28. Se pravi, kadar množimo potence z enakimi osnovami, lahko eksponente seštevamo. No, ampak treba je pa biti pozoren na tole. Klele imamo 2 na 8 krat 2 na 20. Kaj se pa zgodi, če bi jaz zapisal recimo takole? 2 na 8 plus 2 na 8. Tole, a ne, sta dva enaka člena, se pravi 2 na 8 pa 2 na 8. In v bistvu, kaj tukaj piše, ne, v tem računu, je naslednje. Se pravi, mi imamo 2 krat 2 na 8. Ampak kaj pomeni tale dvojka? Tale dvojka pomeni, ne, predstavljamo si, da je klele v dvojki eksponent 1. Ker vedno pri celem številu, takem celem številu, a ne, je koeficient oziroma tale eksponent 1. Se pravi, mi imamo tukaj v bistvu 2 na 1 krat 2 na 8. In po temle pravilu, a ne, po tem pravilu, ki sem ga omenil prej, da lahko, kadar imamo potence z enakimi osnovami, seštevamo eksponente, lahko tukaj eksponente seštejemo in dobimo 2 na 9. A ne, se pravi, treba je paziti, kadar imamo plus, je postopek drugačen, kot kadar imamo množenje. Ok, gremo naprej.
Podobna zgodba je, kadar imamo recimo eksponente negativne. Če imamo 5 na minus 100 krat 5 na recimo 120 oziroma 102, lahko spet, a ne, lahko eksponente med sabo seštejemo oziroma poračunamo. No in v tem primeru pride 5 na kvadrat in to je 25. Se pravi, nobenega problema, če imamo slučajno negativen eksponent. Računamo normalno. Mogoče se zadeva malo zakomplicira pri temle primeru. Recimo 2 na 9 ulomljeno z 2 na 10. Tole na prvi pogled zgleda zelo komplicirano, ne? Ampak pravilo za to, oziroma takole bom rekel, kako bi tole zapisali v drugačni obliki. To je 2 na 9 krat 1 ulomljeno z 2 na 10. Ne? Tale del klele je enak temule na levi. No, in če bi tole zapisal brez ulomka, kadar imamo takole obliko, tole. To pomeni naslednje. Se pravi, bom klele prepisal, recimo, če imamo 1, 2 na 10, to pomeni, da lahko cel tale del nesemo gor in dobimo 2, v eksponentu pa spremenimo predznak, 2 na minus 10. Se pravi, v našem primeru bomo imeli 2 na 9, no zdaj pa naredimo to, kar sem klele naredil. Se pravi, dvojko nesemo v števec, iz imenovalca v števec in dobimo 2 na, spremenimo eksponentu predznak 2 na minus 10. No in zdaj tole, a ne, lahko normalno po pravilu za množenje potem z enakimi osnovami, lahko tole seštejemo in dobimo 2 na minus 1, to je pa 1 polovica. Ista zgodba se ponovi pri temle primeru. Če imamo recimo 2, takole, 10 na 200. 10 na 200 in v imenovalcu 10 na 50. Se pravi, dajmo po temle pravilu. Najprej zapišemo tale števec, si rečemo 10 na 200, potem pa tole, kar je v imenovalcu, nesemo v števec in eksponenti spremenimo predznak. Se pravi, dobimo krat 10 na minus 50. No in zdaj tele eksponente, a ne, lahko med sabo seštejemo. Osnova je ista, osnova je 10, zato imamo 10 na 150. In to je tudi neka ogromna, ogromna številka, ki je zdaj tukaj ne bom računal. Se pravi, samo to, a ne, da razumemo pravila. No, enako je tudi klele. Recimo 7 na 40 ulomljeno 7 na minus 5. Ne? Se pravi, 7 na 40 prepišemo, tale del damo pa v imenoval, v števec in mu spremenimo predznak. Ne? To pomeni, da tale minus 5 bo postal pozitivna 5. Se pravi, spet zdaj lahko tole med sabo seštejemo in dobimo 7 na 45. Vidimo, a ne, da zadeve niso prav zelo komplicirane. Pa dajmo si za konec, preden grem na naslednji del, dajmo si pogledati še tale primer. Recimo 2 na 9 krat 4 na 100, recimo. Moramo se vprašati, a ne, klele sta potenci z različnimi osnovama. Ne? Klele je osnova 2, klele je pa osnova 4. Ampak mi vemo, ne, da tole lahko zdaj prepišem, da 4 je v bistvu 2 na kvadrat. In imam takole na 100. No in kadar imamo takle zapisane, lahko tole zdaj prepišem, tole pa med sabo zmnožim. Se pravi, imamo 2 na 200. Ampak bom v naslednjem videu tole še malo bolj podrobno razložil. Se pravi, spet lahko tole seštejemo in imamo 2 na 209. Ampak to je recimo samo uvod v naslednji video, kjer bom bolj podrobno razložil tole pravilo.